Evo, samo ti tako malce umaknem. Dragi gledalci, gotovo ima vsak izmed vas na podstrešju vsaj kakšno staro omaro, ki se že dolga leta valja in je popolnoma neuporabna. Ampak danes lahko z nekaj ideje in samo v pomočjo to spremenite. Ja, upam. No. Mislim, da lahko vsak z malo materijala, s svojo voljo, z nekaj osnovnega orodja, spremeni omarco, tudi namembnosti bova spremenila, tako da lotiva se dela. Po načelu sam svoj mojster. Tako. Za prenovo naše omarice bomo potrebovali nekaj manjših koščkov mediapana, en večji kos, nekaj letvic, ročaje z šraufi, barvo in pa seveda tapeto. Samo še za meter te prosim. Torej, midva zdaj delava lice omare. Tako. Na lico omare bova naredila, nalepila tapeto, obrobila z lesenimi letvicami, od spodaj bova pa izrezala noge. Zdaj pa kar nariš črto, do katere bova nalepila letvice. Tako, zdaj pa, dragi gledalci, pogledajte, kako to narišejo mojstri ravno črta. Naredimo riz, hop, in to je črta. Ravna črta. Zdaj narišiva še noge, isto vzameva neko ravnilo, od točke do točke in tako. Zdaj pa prija moj čas, uvodna žaga. Z uvodno žago izžagajte noge omarice in jih srednje grobim brusnim papirjem enakomerno zgladite. Brušenje si lahko poenostavite z brusilnim strojem, nato pa izdelajte skrivni predal za odlaganje ključev in drobiža. Tukaj vidim, da imaš neke posebne vrste lesti. To je mediapan, ki ima bolj gosto strukturo, to se pravi vlakna, lesena so zmleta in stisnjena. To uporabljamo predvsem zdaj za moderno pohištvo, ker se lepo lakira. No, kot vidite, je nisem mogel prepričati samo z lepilom. Mora mačken vrtati. To bo kombinacija lepila in vijakov. Lepila in vijakov, da bo, bolj držalo, pa hitrejše bo. In tako je naš pedalček sestavljen. Malce kreme je še ostalo, ampak to ni za uživanje. Vrežite tapeto in jo z lepilom za tapete prilepite na lice omare. Če želite stvar poenostaviti, uporabite samo lepilne tapete, ki jih najdete v vseh prodajalnah s hobi materialom. Na to se lotite barvanja. Ta mesec mi las ne bo treba barvati, ker sem si jih že sto barvo. Zdaj pa še končna faza in tisto, kar se dejansko barva, nožice omare. No, jaz bom istočasno prilepil letvice, ti pa uporabi to barvo do konca. Uporabljaš sicer na vodni osnovi, tako da mislim, da bo šlo tudi z las hiter dol. Lahko pa uporabite tudi kakšno drugo barvo, ali v spreju, ali nitro barvo, to se hitrejš posuši. Zdaj sem odmeril, kje bo prva letvica. Prvi predal, ne? Predal, recimo temu, ja. Zdaj so bolj modni globli predali, tako da bova naredila nekoliko večje. Iz kota v kot? Iz kota v kot, kjer se pač sekajo naše stranice. Tudi na ogledalu dva samolepilna trakova. In prilepiva enostavno na to ploskev, ki bo pokrivala ta zgornji predal. Vidim pa, da si tukaj tudi že privrtal, panti rečemo pri nas. No, po slovensko se temu reče šarnjeri. In namestiva samo še ta predal na vrh omarice, takole. Prvi vijak bom pritrl jaz. Ker mi seveda ne zaupaš. Ja. Za prenovo stare omarice na vsaki strani odmerite rob, kjer boste na lice omare zalepili letvice. Narišite noge omare in jo z bodno žago izžagajte. Robove zgladite, površino pa prelepite z izbrano tapeto. Staro omaro najprej zbrusite, nato prebarvajte z barvo za les, ko se posušijo, ponovno zbrusite in še enkrat prebarvajte. Čez tapete prilepite letvice in oblikujte navidezne predale. V sredino predala zavrtajte luknjo in pritrdite ročaj. S pomočjo mediapana oblikujte še skriti predal. Zlepite ga z lepilom za les, prebarvajte, mu dodajte kovinske tečaje na eno stran in prilepite ogledalo.
To marico bi seveda lahko tudi kako drugače preuredili, že z drugačno izbiro tapet, barve, mogoče tudi oblike okvirja. Definitivno pa smo že pridobili na sami funkcionalnosti s tem dodatnim predalom, kaj ne? Seveda, hoteli smo čim enostavneje postaviti omarico na dve nogici in pritrditi na steno. Prihodnič pa se ponovno vidimo v prenovi doma. Če želite, rabite našo pomoč, tudi vi nam tu napišite na mail sobotnopopovdne@rtvslo.si ali prek navadne pošte Televizija Slovenija za oddajo Sobotno popovdne, Kolodvorska 2, 1550 Ljubljana. In pridemo tudi k vam. Se vidimo.